1146 km brez oddiha, premagati 12 km klancev, med katerimi je vzpon na Vršič s povprečno hitrostjo 30 km na uro in brez spanca poganjati kolo 38 ur. Vsak od naštetih podvigov je slišati neverjeten. Jure Robič je v enem dnevu in 14 urah na dirki okoli Slovenije dosegel vse našteto. Postojni sta v četrtek pred štartom hotelskem hodniku na tleh sedela in modrovala najboljša slovenska ekstremna kolesarja. Naj zmaga boljše, ne? Vsak bo dal vse od sebe, to je zihara, ne? Bomo pa videla, ne? Dirka je dolga, ne? Dirka je dolga, Zadnji dan se pravi, da je to sobota zjutraj. Sobota zjutraj, Za 18 kolesarji in profesorico matematike sta se fanta pognala v noč. Jure jo je zrezal s tempom, ki je bil prehud za vse, ki so mu želeli slediti. Takole je letelo čez strmi črni kal. Ja, ne vas mislim, da mi je lahko. S tem prišel, da je. Ja, se na to zvonam, ne? Jure ga je gonil vse do jutra, z vsega dvema postankoma na kontrolnih točkah, kjer si je vzel minutko za vnos potrebnega in iznos odvečnega. Na to je pognal naprej. Po 12 urah je drvel ob Soči na vzgor proti Vršiču. Pa gre skozi v bistvu skoraj do Dile in... Zdaj sem malo vse prišel, no. A veš, ti šok sem šel. Na prvih 6-7 ur do Baške, potem sem imel 2 ure krizo, tako da zdaj sem pa kar, no. Ko se je cesta pod hribi postavila po konci, se je po konci postavil še sam. Jure je divjal proti vrhu, dosegal ga je po 13 urah in si privoščil minuto aktivnega počitka. Ej, ne! Pizda moj, nekaj mi gre. Marko Baloh je Vršič dosegal slabo uro za njim. Pa zdaj enkrat po plano, no, sam Jure gremo. Na ta hiter. Pokma fore. Kje što pa? Ode, re, tako čas. Zdrveli smo za Juretom, ujeli smo ga šele po 65 km, po uri in pol vožnje. Ob 7 zvečer sta Robič in Baloh vozila mimo Maribora, večina se je v tem času šele uspenjala na Vršič. Marko je spoznal, da ure zaostanka za Juretom ne bo mogel nadoknaditi do cilja. Ure ga je dodal, mislim, jaz sem večeroma, razen prve ure, ko se doma res žala preveč. Če kar držim svoje časovnice, tako da grem po planu, sem Jure gre pa hitrejši, ja. Jeseničan ni popustil, ker popuščati ne zna. Ta človeka mora krojiti psihofizična kondicija in pred njem vlada predvsem trma, ne. On se za nekaj odloči in bo tisto šel. Če se je tako, veš, tak sem mate, ki nisem spal, veš. Mi gre super, no, zelo sem čist. Čist v redu se počutam. Nekaj sem imal, veš, že vodi šraupo. In Jure je še naprej šraupal svoja pedala na polno. Nedoumljivo je, da lahko človek po 30 urah neprekinjenega vrtenja pedal brez sekunde pravega počitka v strmini vstane in pritisne na vso moč ter trenutek zatem zdrvi mimo z 90 km na uro. Vse to smo imeli možnost opazovati teh 38 ur in minuto, kolikor je Jure Robič potreboval do cilja v Postojni. Vsak se vpraša, kaj jih žene. Tega dobro ne vedo niti sami. Zaslužek zagotovo ne. Na dirki okoli Slovenije je Jure zmago zaslužil 1000 evrov. 90 centov za vsak pregaran kilometer. In vemo, da bo vsak cent, čeprav jih ni veliko, vložil v svoj naslednji cilj. Čez mesec dni bo ta tretja zmaga na dirki čez Ameriko. Na 4x daljšem ramu. Dio pamet, eh? To je še miniaturno, veš. Nekaj, kapo dol pred Juretom in seveda vse najboljše na peklenskem ramu. Dame in gospodje, iskrena hvala vsem, ki ste nedeljski večer delili z nami. V imenu dežurne ekipe športne scene pa v tednu, ki prihaja, čim več zmag in uživajte.